Z veseljem smo danes predstavili naš modularni izobraževalni program na področju kompozitov, ki smo ga poimenovali EduComp in na nek način zajema tako splošne neke potrebe po osnovnih znanjih strokovnih in tudi tailor-made programe za podjetja, ki odgovarjajo na njihove specifične dejavnosti in tudi dolgoročne potrebe za razvoj podjetij. Začeli bomo januarja 2020, z nami pa so pri tem sodelovale seveda inštitucije znanja in to so Inštitut za kovinske materiale in tehnologije, potem Kemijski inštitut, Fakulteta za tehnologije polimerov in Naravoslovno-tehniška fakulteta z dvema oddelkoma in sicer za kompozite na kovinski osnovi in to je bil oddelek za materiale in metalurgijo ter oddelek za tekstilstvo, grafiko in oblikovanje. Tako da smo zelo veseli, da nam je po nekaj časa uspelo združiti se, povezati in ustvariti neke sinergije v obliku neformalnih programov, ki takoj agilno odgovarjajo na potrebe, ki smo jih ugotovili v prejšnji fazi, to se pravi na povedovanje potreb po kompetencah. Danes smo pa predstavili tudi, da smo strokovno usmerjeni, razvojno naravnani, zelo specifični in tudi agilni in fleksibilni.